Podpisniki pobude za našo razrešitev nas o svoji nameri niso predhodno obvestili, kar ni v duhu kolegialnih odnosov. Hkrati pa takšno ravnanje ne pripomore k reševanju problemov, ampak jih zaostruje. Akt o ustanovitvi res omogoča razrešitev članov sveta. Hkrati pa predvideva, da je to omogočeno takrat, kadar člani sveta ne izvajajo dolžnosti na sejah sveta ali pa pri odločanju kršijo zakone ali druge pravilnike. Podpisniki pobude niso navedli dobenih tovrstnih argumentov. Razlogi, ki jih navajajo, so neutemeljeni, predvsem pa niso podprti z dejstvi. Trditev, da ne delamo v dobrobit šole, je neresnična. Dokaz za to so zapisniki sestankov seje zavoda. Iz njih je razvidno, da smo podali številne pobude, predloge, spraševali, opozarjali na probleme. Nenehno smo spraševali o novem programu, ki ga potrebujemo. Nismo se zadovoljili z odgovorom ne da se, težko je. Saj vsako leto nov program pridobi več kot 20 slovenskih srednjih šol. Podpisnikom pobude se ne zdi problematično dejstvo, da je svet zavoda deloval v nezakoniti sestavi 2,5 leta, za kar je odgovorna ravnateljica. Sprašujejo pa se, kdo je informacijo posredoval v javnost. Dejstvo pa je, da smo z nezakonito sestavo zavoda izgubili zaupanje mnogih ljudi, saj se postavlja upravičen dvom v legitimnost in verodostojnost vseh naših odločitev. V situaciji, v kateri smo, bi se morali ukvarjati s vprašanjem, kako povrniti zaupanje staršev, dijakov, zaposlenih, da se število dijakov poveča. Kako zmanjšati nezadovoljstvo dijakov, ki je opazno v medijskih objavah in v številu izpisanih dijakov. Ne pa iskati krivce in se zatekati k teorijam zarote. S teorijami zarot se nikoli niso rešili problemi. Prepričana sem, da z našo razrešitvijo se problemi ne bodo rešili. Mogoče bodo celo se povečali, saj ne bo verjetno več razprav o njih, tudi ne opozarjanj na njih.